Naši možgani so sestavljeni iz treh delov uma, od katerih najgloblji, nezavedni del uma, skrbi za najmanj dve pomembni stvari. Prva je, da kontrolira moč delovanja imunskega sistema in druga, da nadzira delovanje avtomatskih življenjskih funkcij, med katere sodijo utrip srca, mežikanje, dihanje in ostale avtomatske funkcije, na katere ne moremo vplivati z zavestno voljo. Dihanje torej sodi v nezavedni del našega uma. Vdihujemo in izdihujemo spontano. Kadar dihamo, je dobro, da to počnemo mirno in ves čas. Je pa res, da nas trema lahko uniči do te mere, da postane dihanje težavno opravilo. Zato je napak, če zadržujemo vdih med nastopom ali če hlastamo za zrakom. Zelo dobra sprostitvena tehnika pred nastopom so dihalne vaje. Prav je, da se tik pred nastopom fizično umaknemo od prostora, v katerem bomo nastopili, in pred poslušalci, ki nas bodo poslušali. Skoncentriramo se izključno na dihanje, ki naj bo nadzorovano in globoko iz trebuha. Najprej začnemo z izdihom, potem pa 7-krat vdihnemo skozi nos in izdihnemo skozi usta. Pri vdihu in pri izdihu štejemo do 7, zato da bosta oba zares globoka. Takole. Pravličnih 7 vdihov in izdihov tik pred nastopom nas bo zagotovo telesno pomirilo in umsko pripravilo na nastop. Trema namreč rada zašibi kolena in zatrese glas. Pravilno izvedena sprostitvena dihalna tehnika pa bo vidne in slišne posledice treme ublažila.